Svetovalnica. Lekarna Ljubljana. Zvesta vašemu zdravju. Spoštovane poslušalke in spoštovani poslušalci, lepo pozdravljeni. Smo nekako sredi jeseni, ki je precej topla in tudi kar precej namočena. In tako kratkoročne kot dolgoročne vremenske napovedi kažejo, da bo tudi njena druga polovica zaznamovana predvsem s padavinami. Tako pač to kaže. Ampak modri ljudje pravijo, da ni kar zaobupati, da za dežjem vedno posije tudi sonce. In upam, da se ne motijo in da bo tako vsaj kakšen dan tudi to jesen. Zato, da bomo na naših vrtovih in tudi v naših sadovnjakih vendarle lahko posadili tudi kakšno drevo. In prav o tem bomo govorili v današnji svetovalnici. Naš gost pa je gospod Matjaž Maležič, sadjarski strokovnjak. Gospod Matjaž, dobro jutro, lep pozdrav. Dobro jutro, lep pozdrav tudi vam in poslušalcem. Za vami je zelo pestra strokovna karijera. Z upokojitvijo pa je verjetno prišel čas za vse tisto, kar res radi delate. Verjetno je zdaj več časa za fotografijo. Ja, seveda je malo več časa tudi za to, pa tudi za kakšno drugo delo, pa za vnuke, tako da je čisto prijetno. Ampak sadjarstvo verjetno še vedno ostaja velika ljubezen. To pa je bila vedno in bo tudi ostala še kar nekaj časa. Gospod Matjaž Maležič, tako v navadi nama je bilo, da sva v jeseni pogledala na mesece nazaj, kako vi vidite letošnje poletje, letošnjo rastno sezono, kaj bi o njej rekli? Ja, lahko bi rekli, da je bila kar težka za sadjarje. Že pomlad je bila precej huda z pozebami. Potem je bilo pa v bistvu za čez celo leto relativno dosti padavin, sicer bomo rekli tako, za sadike, za vzgojo sadnega drevja v drevesnicah je bilo to krasno, ker je redno zalivalo, tako da je bilo treba edino paziti, da ni preveč spiralo gnojil iz stav. Drugače pa je bilo stalno lepo zalito, tako da so zdaj v drevesnicah na razpolago res lepe sadike, to sem ravno včeraj bil pri kolegu in sem se prepričal, tako da bo zdaj le tisti čas, ko bomo, upam, da, kar se tiče vremena, da se bo zboljšalo in da bomo lahko posadili sadno drevje, ki ga nameravamo. Ampak sadja je letos zelo malo. To pa je res. Travniški sadovnjaki so skoraj prazni. To je verjetno posledica lanskega leta. Mislim, da je posledica že kar nekaj let, ker se že nekaj let dogajajo ti problemi z pozebami, potem so bile ponavadi tele hude suše poleti, to drevje utrudi, tako da je letos pravijo, da je nekje 30% rednega pridelka, kot je bilo, če bi bilo normalno polno, tudi v intenzivnih sadovnjakih, tako da je kar veliko popraševanje po sadju, tudi kolegi pravijo v sadovnjakih, ljudje ogromno sprašujejo za industrijsko sadje, ker smo rekli, travniški domači sadovnjaki so relativno prazni, ljudje ne morejo svojega sadja pridelati soka, tako da je tudi potem veliko popraševanje. Je pa tako, da v trgovinah vidimo, da je vse sadje slovensko, tako da tukaj mogoče kakšna trgovina tudi odkje pripeljejo. Važno pa je, da vemo, odkje je sadje prišlo po možnosti in pa da je zdravo, se pravi, da pogledamo na certifikat, če je bilo pravilno škropljeno oziroma recimo za slovensko sadje je znak sinička, stilizirana sinička, SIPS, kratica, kar pomeni slovenska integrirana pridelava sadja, se pravi naravi prijazna pridelava z čim manj zaščitnimi sredstvi, čim manj ukrepanja z škropivi, tako da je potem to sadje zares zdravo in dobro. Verjetno te zgodbe, ki smo jim bili priča predvsem sredi poletja oziroma na začetku jeseni z uvozom sadja, ki je bilo pač onesnaženo s pesticidi, so naredile veliko škode. Ampak prej ste rekli, ljudje zdaj iščejo pri sadjarjih, ja, zaupajo slovenskim. Slovenski sadjarje mislim, da lahko mirno zaupamo, kolikor poznam.
Jaz vedno rečem, da se v ta velikem sadovnjaku upam vsako jabolko vzeti iz palete, ki pride iz nasada, pa sem prepričan, da je toliko zdravo, da se lahko brez problema je, je marsikaj drugega bolj nevarno zdravijo, recimo. Pa lahko se mi postavlja vprašanje, gospod Matjaž Maležič, glede na to, da predvsem v teh travniških, visokodebelnih sadovnjakih letos skoraj ni sadja, lahko zdaj še kaj storimo, da bi se izognili tej izmenični rodnosti. Verjetno nas drugo leto čaka pa obilna letina, ki bo potem spet prispevala k tem, da čez dve leti ne bo sadja. Ja, to je pri travniških sadovnjakih problem, ker to so le visoka drevesa, po katerih je malo nevarno plezati oziroma dostikrat niti ne dosežemo, da bi primerno obrezali, ker to je praktično tisti ukrep, s katerim tudi razrečimo tako preveliko, prevelik nastavek. Ne? To je tisto prvo najpomembnejše rečenje spomladi in potem, če je normalen ali pa močen nastavek, s tem zmanjšamo potencial in je potem tudi pridelek nekje primernejši. In potem je seveda drugi efekt, če je pridelka pravilno na drevesu, potem je dovolj hrane spet za nastavek novih cvetnih brstov za naslednje leto. Zdaj, tam, kjer pa ne moremo, potem je tisto leto, ko je ogromno sadja, to sadje, po domače povedano, vso tisto hrano, ki jo drevo načrpa in v listih predela, porabi in zmanjka hrane za nastavek cvetnih brstov, zato naslednje leto pridelka ni. To je ta efekt, potem naslednje leto in se na dve ali pa celo na tri leta. Če je zelo močna rast, je spet ta isti efekt, ker ta močna rast pobere preveč hrane, tako da je dosti krat na tri leta. Ne? Če pa vmes še kakšna pozeba, seveda se pa ta razmerja porušijo in se lahko drevesa... Lahko nastane celo desetletje. Ne, ne, toliko ne. To ne je tako hudo, ampak na tri leta, recimo drugač pa na dve leti. Razen pri nekaterih določenih sortah, ki pa to sortna lastnost, vsi poznamo sorto Carjeviča, ne? Ja. Tukaj lahko delamo kar koli skoraj, pa bo rodil eno leto močno, drugo leto pa malo. Aha, tako da jaz malo v hecu pravim, bi morali tako imeti, da imeli posajena dva, kot je moj starata. In je vsako leto drugo drevo rodilo, pač na srečo je bilo tako, ne, da nista oba na isto leto in potem je vsako leto bilo dovolj pridelka. Ampak to je tako malo v šali, a ne? Če imamo pa manjša drevesa, pa seveda te sorte, ki so takšne, če je, tisto leto, ko ima močen nastavek, močneje obrežemo, da malo bolj razrečimo in potem je seveda tudi dovolj hrane, da tudi naslednje leto dovolj rodi in postopoma nekako vsaj zmanjšamo ta močna nihanja. Zdaj v tem času, da bi že zdaj obrezovali, ni prijatno? Zdaj le je malo pozno. Prvič je to, da zdaj le se zaključuje rast, hrana gre navzdol v korenine, v deblo, v debele veje kot rezerva za spomladi in se rane ne zaraščajo. Plus to, da je zdaj le se začelo tako deževno obdobje, ko je mokro in v mokrem ne smemo rezati, ker lahko prinesemo na tisti del, ki smo odrezali na les, glivice, ki so mogoče na ljubju in potem rada prihaja do kakšnega gnitja. Tako da je to zelo pomembno, da tudi za spomladi bo veljalo, režemo vedno v suhem vremenu. Plus to zdaj je tale topla pomlad vleče vegetacijo naprej. Jesen. Mislim, tale jesen, se opravičujem. In če bomo začeli zdaj kakšne ukrepe, tudi z gnojenjem moramo še počakati tem jesenskim, ko pravimo, da nekje eno tretjino gnojila damo jeseni, seveda gnojila s čim manj dušika, ker dušik pospešuje rast, da to počasi pride do korenin, do spomladi, ko drevo začne hranila črpati in takrat se potem nadaljuje rast. Gospod Matjaž Maležič, bova ob tem se še ustavila, zdaj pa vam povabilo, spoštovane poslušalke in spoštovani poslušalci, če imate kakšno vprašanje z področja sadjarstva seveda in vas zanima kakšen odgovor, gospod Matjaž vam bo rad odgovoril, lahko nas takoj pokličete na 01512 10 00 v studio, lahko pa nam svoje vprašanje pošljete tudi na naš elektronski naslov studio@ognisce.si. Ko sva zdaj bila pri tej izmenični rodnosti, sem videl oglase ene od kmetijskih trgovin, ki je hvalila, da imaš kropiva, ki lahko pomagajo
predvsem z nekim fosforjem. A je to res lahko? Ja, glejte, mi lahko določena hranila dodajamo tudi preko listja. To so ta listna gnojila. To predvsem uporabljamo v tistih letih, ko so kakšne taki problemi, ko je dolgo sušno obdobje, ko ni vode in potem seveda ne more tudi drevo s korenin potegniti hranila z vodo v zgornje dele krošnje, kjer potem to anorgansko hrano pridela v organsko, ki jo lahko potem porablja. Tako da lahko ukrepamo z foliarnim gnojenjem, se pravi, da pade škropivo oziroma to hranilo na list in seveda tam takoj potem ukrepa. Ampak to je samo dodatna pomoč, ne? Pomembni so predvsem drugi ukrepi, da zrahljamo zemljo, če je potrebno, da pognojimo takrat, ko je potreba, se pravi nekaj jeseni, potem zgodaj spomladi in pa potem še nekje konec pomladi, takrat potem rastlina lahko ta hranila preko korenin dobiva, to je ta glavno in pa seveda primerna res in pa seveda paziti, da ni preveč škodljivca in bolezni, to je pa normalno. Tako. Gospa Sonja nas je poklicala. Dobro jutro. Dobro jutro in lep dan. Hvala za lepe informacije. Jaz bi dala samo nekaj komentarjev. Prvič, ko gremo v trgovino po sadje, to poreklo je vedno premajhno napisano za nas starejše. Potem pa, kako morajo prideti na polico slive reciva, ko so bile breskve, so bile korenje, slovensko korenje, ki me malo kap zadela, da so bili oporečeni. Kaj še vse, mislim, kupila sem štiri breskve in ko sem prvo začela jesti, sem rekla, to ni dober. Pa prav mož moj, prav se tep tako nekaj neč dober. Ampak takoj sem porajtala, da nekaj s to breskvo ni v redu. A šele čez en mesec ali pa reciva mal prej, no, zvemo, da jo umaknejo s polic. Dejte slovensko poreklo mal več napisati, to so prav te inšpektori, mal več kontrole, preden pride slovensko stvar na police oziroma tuja uvožena hrana na police. Gospa Sonja, hvala lepa za to vaše razmišljanje, ga podpiramo, ampak v današnji svetovalnici bi radi poskušali čim več svetovati za to, da bomo tudi sami čim bolj pridelali svoje domače sezonsko sadje. Lep pozdrav. Naslednji nas je poklical, kdo je z nami? Gospod Izidor? Ja. Povejte. Lejte, pa ne smo kjer pa gledati nazaj ove. In ta ove hnkama ne ve. Nave v višino, neč. Kaj narediti, verjetno? Bo gospod Matjaž poskuša odgovoriti. Koliko je pa star zdaj trenutno? Ene tri leta je zdaj. Ja, zdaj takole. Vprašanje je, kakšna je zemlja. Zdaj, če vsaka zemlja orehov čisto ne odgovarja, lahko, da so bile korenine močno porezane, v tem primeru seveda se potem matra, preden nove korenine vzgoji. Pa če je bilo poleti suho, če se ne zalije, če ga zmatrajo te stvari, je spet en vzrok. Možno je tudi, da je kaj na zebu, ker je bilo zadnjih par prejšnjo leto, je bilo tista pozna pozeba in ta je spet vplivala. Žal ne bi mogel zdaj na pamet reči, kaj je krivo, ne. Lahko je bila tudi sadika presušena, včasih se tudi to zgodi. In potem seveda ne štarta. Zdaj, če je še živ, bi jaz priporočil, da okrog okopljete, pognojite z mineralnim gnojilom za malo dušika, zdaj le, bom rekel, eno pest malo zadelati noter v zemljo in potem bomo videli, kaj bo naslednje leto. Zdaj, če bo še začel migati, potem bo počasi tudi začel rast, sigurno. Ga je pa treba obvezno seveda vsako leto malo pognojiti, ne pa dosti. Oreh ne mara preveč gnojil, predvsem mineralnih, a ne? Tako da malo moramo dati, preveč pa ne. To bi bilo nekako takole nakratko, na pamet je pa težko vedeti, kaj bi bilo lahko vzrokov in lahko dosti. A ne? Torej, dati mu še priložnost bi lahko. Ja, absolutno. Ja. Gospa Štefka, dobro jutro. Ja, dobro jutro, lepo pozdravljeni. Kličem iz Ptuja in sicer bi rada vprašala, če lahko zdaj, ko je vreme, ki še ne zmrzuje,
presadim si eno češnjo, ki je doma sama vzrasla, pač kot otrok stare češnje. Uh-huh. Ali moram čakati na spomlad? Za presaditi? Za presaditev je takole, najboljše presajanje je zdaj le v jeseni, ko listje odpade, ko presadika v mirovanje. Namreč, lejte, če mi posadimo jeseni, potem se čez zimo zemlja lepo posede okrog korenin in korenine imajo takoj stik zemljo, spomladi lahko štarta. Vemo, da dostat je še mrzlo, Valentin ima ključ od korenin, kot rečemo, a ne korenine, takrat ja. Dejansko začnejo migati in rasti in če so že takrat v zemlji, če je sadika v zemlji, če takrat te koreninice črpajo hrano, lepše zraste. Zdaj bom pa drugo temo načel, če je ta češnja vzgojena iz koščice, bo verjetno podobna, ne bo pa enaka, kot je bila tista prejšnja. Da, če bi hoteli imeti točno enako, je treba seveda to precepiti potem. Tako, še vedno bo imela čas verjetno za precepiti. Seveda, absolutno, ja. Samo eno vprašanje še. Borovnice lahko tudi potem zdaj posadim sadike ameriških borovnic? Ja, ja, seveda. Jaz priporočam jesensko presajanje vedno. Je možno? Ja, ja. Hvala, ker ste povedali. Zelo rada poslušam. Počakajte še toliko, da listje odpade, a ne? Čas imamo, boljše bo tam v drugi polovici novembra, ker zdaj le, ali pa bomo videli, zdaj kakšno bo še vreme. Kako bo vreme, ne? Ko listje odpade, takrat še le začnemo presajati, ne? Če, in to sadimo lahko, sadimo pa lahko v bistvu tudi celo zimo, če so temperature nad ničlo, če zemlja ni zmrznena, ne? Samo paziti moramo, da korenine ne požgemo. Ja, najlepša hvala. Malenkost. Hvala sem vsem, ki sodelujejo in pomagajo, da lahko poslušamo take prijetne oddaje. Tudi mi smo hvaležni, da lahko dobimo strokovnjake v studio, ki odgovarjajo na vaše vprašanja. Gospa Frančiška, dobro jutro. Dobro jutro. Lepo zdrav. Obima, prosite. Rada bi imela dva odgovora na eno vprašanje. Naprimer, kjer sem zasledila za sadiko jabolko Relinda. A se dubi pri vas ali ne? Pa je, da to vsako leto enako rodi. To je prvo vprašanje. Drugo me pa zanima za tele liste od asimina. Pravijo, da so zelo zdravi. Zdaj me pa zanima, ali se to pobirajo zeleni ali pa že sedaj, ko rumenijo. Hvala za odgovor. Hvala lepa. Boste verjetno poslušali prek radija. Ja, takole, sorta Relinda je med novejšimi odpornimi sortami. Zdaj le ne vem, 100% nisem, ampak zdi se mi, da v drevesnici na Studencu vem, da smo, ko sem bil še tam, imeli to sorto. Uh-huh. Tako da boste morali povprašati, žal nimam sabo njihovega kataloga. Je pa številka 041-622-041, tako da lahko, vsaj glede tega, lahko pokličete kolega. Sadike so zelo lepe, tako da drugače bo pa kakšna druga iz te serije novejših odpornih sort, ki se že lahko razmnožujejo v drevesnicah. Kar se pa tiče listja semine, pa jaz mislim, da bi bilo potrebno tambirati ga, tako je še zeleno, ker takrat so še vsa hranila noter, vse, kar je v tem. Nisem pa po pravici povedano, nikoli se s tem ukvarjal, kdaj se to nabira, kako se to nabira. Vem pa, da je en gospod sadil na Štajerskem en večji nasad, da bi ekstrahiral te snovi, ki so v asimininim soku, v listih, ker asimina vemo, da nima škodljivcev, nima bolezni, ker ima v sebi snovi, ki te stvari preprečujejo oziroma škodljivcem ne odgovarjajo, da bi to delali. Ampak žal ne vem pa, kako je postopek za pridobivanje, boj rekel, te ali namočiti, ali kako pripraviti, pride do te tekočine, da bi potem lahko škropili. Uh-huh. Tako da to boste pa morali žal pobrskati mogoče malo pa poiskati kakšno po internetu drugo ali, informacijo. Tako je, ja. Žal. Kar veliko klicev nas čaka, gospa Milena je naslednja. Dobro jutro. Ja, dobro jutro, lep pozdrav obema. Jaz pa kličem tlele iz Gorenjske žirovnice in bi rada vprašala gospoda, mi imamo en drevo v vrtu posajen boskop ali kosmač, eni pravijo kosmač, eni boskop. Oboj imajo prav. Ja, ta drevo je siguren 6-7 let star, zelo lepo krošnjoma, ampak noben let ni sadežov.
Ja, rdeči boskop je sorta, ki je malo problematična, kar se tega tiče, ker je triploid, se pravi, da ima bujno rast in pa rabi še kakšno opraševalno sorto, zdaj kakšen zlati delišest, ampak ta je seveda občutljiv. Tudi Carjevič Bobov z te sorte, če se v bližini, bi morale pomagati. Uh-huh. Je pa tako, da zaradi te bujne rasti, kot sem prej že na začetku razlagal, je potem pomankanje hrane za razvoj cvetnih brstov, tako da bi ga bilo treba obrezovati čim pozneje spomladi, že skoraj, ko se začne listati, da gre čim več hrane v te poganke, ki jih odrežemo, da se potem na nek način rast umiri in potem bo začel nastavljati. Je pa dejstvo, da dosti krat je ravno pri boskopu kar nekaj let več potrebno, da raste predno začne roditi. To smo imeli tudi pri nas izkušnjo, a ne? Tako bo pa začel, potem pa redno rodi. Ja, pa tudi verjetno dost gnojila rab, ali kako? Ne pretiravati. Ne pretiravati. Rajši mogoče dajati gnojilo, ki ima manj dušika, tako imenovani sadjarski nitrofoskal, a ne NPK, to je se pravi številka, prva številka čim manjša, a ne, da se ne spodbuja premočne rasti. Ker jaz zelo obožujem ta jabuk, zelo dober za peko, pa za jesti tudi, a ne, in sem žalostna, ker do zdaj še nič ni bilo gor, a ne. Morda pa že prihodnje leto prinese, gospa Milena. Hvala lepa za vprašanje. Nasvidenje. In dobro jutro, gospod Anton. Ja, dobro jutro. Jaz bi vprašal tole. Jaz sem eno starejšo hruško, pa sem opazil, da je enostransko dost močno vojo. Mi nekdo pošprical s hibricidom in je ta vaja uvenela. Zdaj pa sprašujem, kako bo to v nadaljevanju vplivalo na celo drevo, ker sem že opazil, da drevo malo peša. Dobro, zdaj ne bomo polemizirali, ali je pošprical ali ne, ker to ne moramo dokazati, verjetno, a ne. Je pa stvar taka, da če se lahko se zgodi včasih tudi, da drevo enostavno, tudi lahko zaradi kakšnega močnejšega vetra, da malo nalomi, če se pa cel vrh posuši ali pa kakšna močnejša veja, je najboljše, da jo potem odrežemo, razkužimo rano z bakrom in zamažemo smolo. In zdaj, če pa celo drevo že malo peša, potem pa bo treba verjetno ga malo dognojiti, mogoče tudi z listnim gnojilom pomagati preko leta, da se bo nazaj ojačalo. Uh-huh. Tako, kar precej klicev še imamo, pa tudi po elektronski pošti. Gremo naprej. Gospa Veronika, dobro jutro. Jutro. Prosim, jaz bi tudi rada nekaj vprašala. Za eno hruško, ki vem, da bote vi vedela, kjer je ta bolezen. Oranžna pika nastane ta prve. Potem dele jesen je pa grozda hrda bradavica na spodnji strani. A je to je mlada hruška lan posajena, a je to možno, da se ozdravi, ali je to neozdravljivo, ta bolezen? Ta bolezen je hruševa rja, a ne, vedno se tako pojavlja, do okužbe pa prihaja v tistem času takoj po cvetenju, tako da pač v tem primeru je potrebno enkrat, dvakrat poškropiti s fungicidom, takoj po poškropljenju, se pravi, to je tisto škropljenje, ko že ni več cvetja in se potem prepreči okužba, to se zgodi takrat. Če je teh pik malo, potem dostikrat lahko tudi kakšen list, ker enostavno otrgamo, da potem se ta bolezen ne razvije do konca in pa vedno počistiti jeseni vse listje iz sadovnjaka. Je pa dejstvo, da je ta bolezen, bom rekel, dvodomna, da en del gosti na hruški, to, kar je naš problem, en del pa na brinu, na divjih brinih, če so nekje v bližini brini, potem od tam prihaja. Je pa dejstvo, da to veter lahko kar daleč prenese, posebno, kadar so ti močnejši vetrovi in prihaja do okužb. Tako, gospa Marinka je z nami, dobro jutro. Dobro jutro, lepo zdrav. Jaz bi pa vprašala na splošno glede zaščite vsega sadnega drevja pred mi na Štajerskem, rečemo temu šoštarje, smrdljivci so to, od hrušk, to piči
in potem notri ostane ena taka zatrdlina in polno zatrdlin in je sadež neuporaben. Zlasti pri hruškah je to. Potem bi pa tudi na ostale se spravi, tudi na paradižnik in na vse ostale stvari, kako zatirati, kako se boriti proti temu. Se verjetno poznate te nadležne živali, od začetka so tak pisani kot neke čudne pika poloni, potem pa zeleni, pa rjavi, pa tak ne, pa zdaj silijo v stanovanje. Drugo vprašanje pa glede marelic, drevo spoka. Zdaj smo že ene tri posadili in nekako razpoka in potem propada. Hvala lepa za vprašanje. Bomo odgovorili, gospa Marinka. Prosim lepa. Ja, zdaj s temi smrdljivci je problem, ker v bistvu ne vem točno, kdaj jih škropiti, ker priletijo in takrat delajo škodo. Zdaj, dosti krat je to problem, ker je to šele v drugem delu vegetacije, ko sadje že skoraj lahko bi začeli obirati. Tako da s kakšnimi hudimi insekticidi težko, mogoče se bodo kakšne vabe dobile, nisem pa čisto na tekočem, kaj trenutno imajo proti temu škodljivcu, nisem še zasledil. Mogoče bo treba spomladi, ko bodo prihajale nova škropiva, vemo pa, da jih je čedale manj in čedale bolj restriktivna politika je tukaj glede tega, kaj se lahko sploh uporablja. Bo treba pač nekaj najdet, upajmo, da bo. Drugač, kar se pa marelice tiče, je pa verjetno, vemo, da marelica zelo zgodaj odganja, potem rada malo nazebe in zaradi tega potem pride do poškodb lubja in zaradi tega potem poči lubje, začne smoliti in je potem problem, da marelica začnejo propadati. To je pač ena stvar, ker marelica je doma dejansko v toplejših krajih in ta zgodna in pa potem jeseni zelo pozna vegetacija, tudi to je že lahko vzrok, povzroči, da prihaja do tega, tako imenovane kapi tudi, kot rečemo, ker potem se, ko smoli, se zaprejo prevodni sistemi in potem ne more hrana do vej in se dejansko potem naenkrat, kar v parih dnevih pade, listja se začne zvijati, posuši in potem te celo drevo propade. Je pa zelo pomembno, ker ste rekli, da ste že dve, tri, če posadimo potem marelco na isto mesto, moramo vedno zemljo zamenjati, to vedno velja tudi za ostale sadne vrste. Če isto sadno vrsto na isto mesto sadimo, kot je bilo prej, recimo jablano za jablano, moramo vedno dovolj veliko jamo skopati in svežo zemljo dati, ker so v zemlji snovi, ki zavirajo rast in potem seveda se te stvari potencirajo in kopičijo in potem drevo ne dela. In samo vedno več težav. Ja, je pa tako, marelca je toliko dobra, da jo vsi hočemo imeti, tudi jaz in tudi jaz vsake toliko, kakšno menam. To pač... Lahko ta poka jo zamažemo? Če vidimo, da je počlo, potem bi jaz priporočil najprej razkužiti z bakrom. Aha. To je zelo pomembno, se ugotavlja, da vedno vse rane, ki se pojavijo, tudi ko spomladi obrezujemo, vsaka večja rana jo najprej v suhem seveda delamo to, razkužimo z baklom, se pravi poškropimo in potem, ko se posuši, zamažemo smolo, da ne prihaja do gnitja. Tako, še en telefonski klic, gospa Pepca, dobro jutro. Alo, dobro jutro. Iz okolice Ljubljane kličem. Glejte, jaz imam figo prenešeno iz sevniškega konca in imam že 7 let. Rase v nebo, ima polno nastavkov, polno, celo trikrat, a ne? Ja, ampak večina odpade dol. Dozori jih samo mogoče zdele, ene 5-6 pa je ogromna figa. Kaj je vzrok temu? Težko rečem, glejte, s figami se praktično nikoli nismo kaj dosti ukvarjali, ker vemo, da to je primorska rastlina. Zdaj, ko se je malo klima spremenila in so toplejša poletja, fige delajo, je pa tako, da včasih moramo tudi srečo, da ta pravo dobimo oziroma da kupimo v drevesnici, ker tam raznožujejo sorte, ki dobro rastejo in dobro rodijo. Če pa takole dobimo kakšen potaknenc, ki je pa včasih lahko tudi problem in nekatere pač ne delajo dobro,
Seveda je pa potem celo leto, vemo pa, da figa relativno dolgo rabi, da dozori in potem se takole zgodi, da na jesen, ko bi pa naj začela zoreti, pa zmanjka toplote. A ne? Tako da mogoče kakšno drugo posaditi, pa bo delala. Hvala Dobro. Lepa, lep dan Hvala vam lepa, želimo. Janu. Še vsaj eno morava nujno odgovoriti na vprašanje po elektronski pošti, morda bodo druga ostala za drugič. Zanima me, kako lahko sama obrežem marelico, če mi lahko poveste čisto enostavno, po kmečko je gospa Tina zapisala. Takole, malo za hec, malo za res, ne bom rekel, se škarja mi pa, če je potrebno za žagico. Je pa tako, da seveda je potrebno mehen vedeti, kako raste drevo in potem se tega lotiti, predvsem pa to delamo spomladi. Zdaj je absolutno prepozno v tem času. Dovolj zgodaj, razen seveda, kot sem rekel prej, za nekatera drevesa, ki zelo bujno rastejo, rajši počakamo, pa breskve in marelice obrezujemo toliko poznejše, ko že skoraj vidimo, kje so cvetki, da tudi malo umirimo ta rast. To rast. Drugače pa priporočam, da si pogledate kakšen filmček in o tem na YouTubeu jih je kar nekaj, kjer so razloženi predvsem pravilni principi, kako se obrezuje, da se vidi, kaj je potrebno. Drugač pa načeloma, bom tako rekel, vedno izrezujemo te močne vodne poganke, ki rastejo iz debelejših vej navpično navzgor in pa odpiramo krošno, se pravi, da če kakšna veja preveč pokončno raste, jo odrežemo na kakšno šipkejšo, ki gre bolj vodoravno, zato da sprostimo svetlobo v notranje skrošne, da razrečimo krošno, da se čim prej listje posuši, če je vlažno, da nimamo potem problemov z boleznimi. In pa priporočam potem spomladi, mogoče malo se pozanimati, kje so kakšni praktični prikazi rezi, pa potem tam še to izvedeti ali pa potem strokovnjaka tam na licu mesta, če je kakšno takšno drevo povprašati, pa se potem da še natančne informacije dobiti. Se mi zdi, da vas bodo ljudje kar pogrešali v sadni drevesnici studenec s temi prikazi rezi. Prikazi rezi bojo in s kolegom sva dogovorjena, da vsaj en prikaz bomo naredili še skupaj, da bom prišel tja in razložil, tako da ne bom čisto pobegnil. Tako, bomo vestili, kdaj bo to, zato da bodo tudi poslušalke, poslušalci se lahko udeležili. Gospod Matjaž Maležič, veseli smo, da nadaljujete s to tradicijo iz službenih let in ostajate sadjar še naprej in zelo veseli in hvaležni za to, da pridete in odgovarjate na vprašanja. Kot ste slišali, so številna, mnoga so po elektronski pošti ostala neodgovorjena, žal. Žal je ura prehitra za toliko odgovorov, hvala za povabilo. Mogoče bi sem še tole na brzino, zdaj le bo primeren čas še za jesensko škropljenje z bakrom, ne pozabimo na to, da razkužimo pred zimo, zdaj le, ko bo kakšen top dan, pa da ne bo deževno, dajmo še to narest, da bo potem sadje naslednje leto bolj zdravo. Tako, hvala lepa tudi za ta nasvet, lep dan, vse dobro. Hvala enako tudi vam in poslušalcem. Svetovalnica LL Viva, specializirana prodajalna z medicinskimi pripomočki. LL Viva.